Dobar dan. V Združenem kraljestvu Velike Britanije in Severne Irske so se ob 7. odprla volišča, na katerih Britanci ter državljani Irske in Britanske skupnosti narodov stalnim prebivališčem v Združenem kraljestvu odločajo o izstopu iz Evropske unije. Odločitev voljivcev bo najverjetneje pomembno vplivala na prihodnost unije. Po gorečih predreferendumskih debatah gre danes zares. Na voliščih v Združenem kraljestvu odločajo o prihodnosti svoje države v Evropski uniji. Njihova odločitev pa bo nedvomno vplivala tudi na prihodnost Evropske unije same. Nekateri komentatorji menijo, da bi morebiten britanski izstop povzročil negotovost, ki bi lahko celo privedla do počasnega razpadanja unije. A dejstvo je, britanski izstop bi občutili tudi v Sloveniji. Ker bo pač to neka stvar, ki ne bo specifična Slovenijo, ampak bo pač, vplivala na svetovne finančne tokove. Pač slovensko zadolževanje je pa del svetovnih finančnih tokovov in se ga ne da izključiti ven. Drugi bolj optimistični pa menijo, da bodo Britanci zaradi svoje konservativne narave, ki ne mara sprememb, ter preračunljivosti podprli nadaljne članstvo. We need jobs in the EU later on in our lives and this will affect it if we decide to go out, especially for like the creative like industry, like leaving the EU just like narrows it down so much. I voted to leave. Why? The European Commission is unelected, they don't have power to propose law in the European Union. European Parliament, the only elected body, can't propose law, and so I don't want to be part of an undemocratic political structure. Evropska unija je danes na preizkušnji, odločitev pa je v britanskih rokah. Referendumi v Veliki Britaniji niso pogosti, Britanci pa so o izstopu države iz evropske povezave prvič odločali že leta 1975. Takrat so članstvo Evropske gospodarske skupnosti podprli. Nina Kojima je pred enim od volišč v Londonu pozdravljena, je pričakovati veliko referendumsko udeležbo. Ja, značilnost tokratnega referenduma je v izjemno visoki volilni udeležbi, to je pričakovati. Prijavilo se je 46 milijonov voljivcev oziroma še celo več kot ta številka. No pa tudi v tem, da je britanski narod precej razdvojen. Pa ne samo narod, razdvojene so tudi politične stranke. Naprimer vladna konservativna stranka, premier in finančni minister sta ves čas vodila kampanjo, ki se je zauzemala za nadaljne članstvo Združenega kraljestva v Evropski uniji, medtem ko je njun kolega z vladnega kabineta Michael Gove vodil kampanjo za izstop. No, seveda bo potrebno počakati na uradne rezultate do okoli 7. zjutraj v petek po lokalnem času. Nekakšen približek bi bil lahko jasen že malo po polnoči, no pri BBC-u pa bodo nocoj ob 22. ko se zaprejo volišča po lokalnem času objavili rezultate vzporednih volitev. Najlepše hvala za zdaj.